Neodvisno od družbenih razmer ljudje čutijo potrebo po izraženju in druženju, kar poganja dejavnost društev. Hvala Bogu za ljubiteljsko kulturo, ker kot da nekako znamo vzeti iz nič oziroma znamo vzeti iz srca. In vzgajamo otroke, vzgajamo mlade, ne nazadnje iz društev izhaja večina profesionalnih umetnikov. Za sledi, ki jih puščajo s svojim delovanjem, je priznanje in plakete dobilo 21 kulturnikov. Za dosežek leta skladatelj Simfoničnega orkestra Krško za glasbo mjuzikla Rok Kurent. Stvar se je spotkala v moji glavi, ampak brez kolegov, brez 100 glasbenikov, pevcev, ki so tisto, kar se meni pletlo po glavi, realizirali in spravljeno odr in predstavljali publiki, seveda ne bilo nič, tako da nagrada pravzaprav je od nas vseh. Gledališka skupina Senovo si je zlato Prešernovo plaketo prislužila z dosežki, ki so jo uvrstili v vrh slovenskih amaterskih odrov. Umetniški virus pod Bohorjem je očitno trdožil in se od prve igre iz davnega leta 1923 prenaša na nove generacije. Imamo zelo veliko podmladka in moram reči, da pri nas je v bistvu problem to, da imamo celo preveč igralcev, ne premalo. Zato se veliko krat odločamo za predstave, ki imajo veliko igralcev, tako da lahko čim več ljudi sodeluje. Sodelovanje je kot vrlino občudoval France Prešeren in ga povzdignil v svoji zdravljici. Na proslavi so jo v različnih jezikih recitirali učenci tehniške gimnazije Krškom, zgodbo Senovo je nastopila sopranistka Galina Tubejšat, slavnostni govornik pa je bil Slavko Šribar.